Pozdravljeni. Povabilo aktualnega časa je neposredno. Kako se odzvati do dogajanja, da na nov način skrbimo zase in si medsebojno pomagamo? Bistveni so temelji, ki se pa vzdržujejo za spremembo. Kako vzpostaviti spremembo je vodilo, katero nastaja v izkušnji osebnega in skupnega zorenja tega časa in sporočil Zemlje. Zaradi zanimanja začenjamo spet z dogodki v živo. Zdravim se za zemljo, delavnica geomantije je namenjena za krepitev zdravja v parku Škocjanske jame, osebno preobrazbo in poglobljena doživetja z potencijali pokrajine za samo zdravljenje. Uvajamo holističen pristop v obravnavi holograma preobrazbe, ki skupaj vključuje posameznika, skupino udeležencev v interakciji preobrazbe v danem prostoru z svojo posebnostjo podpore kot geomantični sveti kraj. Naj povem, da smo z Zavodom Anima Mundi pripravili novo zasnovo aktivnosti izobraževanih dogodkov po obdobju prevlade korone. Po drugi strani se še vedno ukvarjamo z vprašanji, ki nam jih vi postavljate kot pobude, kako se posvečati meditacijam in vajam za dinamiko, ki odgovarja sedanjim izzivom. Sem Robi Lavin, vodim seminarije, svetovanja in projekte 22. leto. Značilnost geomantičnega šolanja je sinteza osebnega razvoja, vseživljenjskega učenja, povezovanja z naravo, razvijanja intuicije in prizemljevanja z zemljo. Kot mentor spremljam napredek vsakega udeleženca v skupini, prav tako se učimo skupaj z interaktivnim učenjem v podpornem okolju izobraževanj na posebnih lokacijah v naravi. Predavanja oblikujem na osnovi spremljanja biopolja zemlje in okolja in številnih izkušenj pomoči ljudem in doživeti skrivnosti zemlje. Dan danes je iskanje odgovorov na vprašanje aktualnih razmer tematika v ospredju. Smo pred izzivom prevzemanja novih odločitev, kako se posvetiti osebni in skupni spremembi. Potrebujemo prevrednotenje prioritet in aktiviranje novih resursov preobrazbe. Potencial povezanosti z zemljo je vedno bolj odločilen. Zajema področja sobivanja, samozdravljenja, samooskrbe in sonaravnega soustvarjanja. Da dosežemo učinkovito prizemljitev, je potreben oseben premik v zavesti. Vključuje odpravljanje zunanjih motenj in hkrati neposredno soočanje z stanjem okolja. Na osnovi ustvarjalnega raziskovanja holograma jaz, dom, okolje, družba, planetarni dom, zemlja. Najbolj izrazita prelomnica tega časa je soočanje z skupnimi vrednotami, potrebami in zakonitostmi sobivanja. Spoznavamo, kako smo ranljivi, ko se poruši skupni temelj. Iščemo nove načine za reševanje skupne eksistence in obstoja duše sobivanja. Ta se kaže kot klic k medsebojni pomoči in zdravljenju. Da lahko stojimo učinkovito na svojih nogah z notranjo odpornostjo in odprtim duhom za trpljenje, je potrebna osebna praksa. S tem smo uglašeni s procesi preobrazbe med zunanjim svetom in samim seboj. Smo v času pretresov. Prihod preobrazbe se zgodi, ko se zavestno odpremo dogajanju in ga spreminjamo. Prelomnice aktualnega obdobja imajo svoje zakonitosti. So nadaljevanje stopnjevanja ogledal okolja, kdo smo kot posamezniki in civilizacija. Kako ponotraniti zunanje razmere in se posvetiti spremembi zavesti, je pravo vprašanje na pravo mesto. To mesto je v nas samih.
ko vstopimo globlje vase in se prizemljimo, odkrivamo odgovore, kako naprej. Vedno bolj se potrjuje, da smo v stopnjevanju ekoloških in eksistencialnih izzivov. Prav zato nujno potrebujemo duhovno prakso za vzdrževanje notranjega miru in povezanosti z podpornimi silami Zemlje. Bolj kot bomo širili skupno zavest zdravljenja, bolj se bojo razreševale nam nastavljene neznanke. Neprenehna pozornost v negativizem, pesimizem in indoktrinacijo kolektivne drame ubija duha iz strani sistema. Zato je trening osredinjenosti v lastni povezavi stika z zemljo in nebom osnova za duševno zdravje. Pregorevanju je namreč podvržen vsak četrti Slovenec. Terapevtska praksa, ki jo izvajamo, potrjuje, da smo v imperativu po spremembi načina življenja. Prelomnica je tako izrazita, da jo velja upoštevati tudi po COVID scenariju v novih današnjih izzivih preobrazbe. Iskanje duhovne povezave na svetih krajih, molitev za mir in krepitev zaščite ter blagoslova za okolje. Velik izziv za današnje razmere je tudi velik potencial za pomoč pri skupni zavesti, ko se soočamo, kako smo soodvisni v skupnem prostoru bivanja. Delavnice geomantije reflektirajo stanje okolja, ozaveščajo sporočila Zemlje in dajo podporo pri procesih preobrazbe. Z vajami samozdravljenja se posvečamo odpuščanju številnih motenj in krepitvi prizemljitve. Bistveno je doživetje pokrajine ponotranjiti v osebne spremembe. Zdravljenje sebe je osnova. Samozdravljenje v naravi je temelj. Povezovanje z zemljo je vodilo. Na delavnici geomantije v parku Škocjanske jame bomo odkrivali skrivnosti prostora, krepili zdravje z geomantičnimi vajami na izbranih lokacijah parka in se posvetili programu osebne spremembe v skladu z aktualnimi izzivi tega leta 2022. Kakšne so koristi delavnic geomantije? Tu so prevzemanje preobrazbe v svoje roke z ustreznim znanjem in veščino, pridobivanje znanja za samozdravljanje v naravi in reševanje osebnih izzivov, osveščanje aktualnih razmer z duhovnim ozadjem, za aktivirati lastno spremembo v novi učinkovitosti, meditacije z zemljo za oglaševanje z nastajanjem nove resničnosti, prebujanje intuicije za stik s samim sabo in tokom življenja in izvajanje vaj za krepitev zdravja in prizemljitev za zemljo. Delavnica geomantije v parku Škocjanske jame temelji na programu povezovanja z zemljo, sproščanju odkrivanja sporočil prostora za naše osebno in skupno delovanje ter krepitvi zdravja. Namenjena je za poglobljeno doživetje preobrazbe s pomočjo holističnega pristopa mentorsko vodene delavnice z avtentičnim programom iz danosti pokrajine. Program ni za tiste, ki jih ne zanima poglobljeno doživetje, vsekakor je pa namenjen za vsakega, ki hoče spoznati skozi izkušnjo sprostitve v obiskanem kraju nove rešitve zase. Novi časi so značilni po novi postavitvi arhetipov preobrazbe, kar pomeni, da jih prepoznavamo v svoji osebni izkušnji na posebnih lokacijah, ki nam nudijo duhovna spoznanja, da prizemljimo novo prakso v svoje življenje.